Pozdravljeni! 1. maj ima za navdušence Formule 1 prav posebni pomen. Vsi se s spominom vrnemo v tisto dirko za veliko nagrado San Marina na dirkališče v Imoli leta 1994. Prepričan sem, da na določena vprašanja nikoli ne bomo dobili zadovoljivih odgovorov. Sam tudi nisem inženir, nimam dostopa do vseh tistih podatkov, kateri bi si jih želel. A to še ne pomeni, da se bom nehal spraševati, kajti menim, da samo če se vprašamo prava vprašanja, bomo lahko nekoč dobili zadovoljive odgovore. In spomniti se moramo, da tisti tragični vikend v Imoli leta 1994 je bil poln dogodkov. Ne samo smrtna nesreča Ayrtona Senne pa Ronalda Ratzenbergerja. Pozabiti ne smemo tudi na nesrečo Rubensa Barrichello, Michela Alboreta in na koncu tudi JJ Leta, kar nam bo pomagalo lahko razumeti marsikaj. Danes smo tu, da z malce drugačnega zornega kota pogledamo na vse tiste dogodke vezane na Ayrtona Senno, kajti okrog njega je dovolj legend, dovolj špekulacij, dovolj teorij, katera treba razjasniti. In treba se vprašati, kot sem povedal, prava vprašanja. In prvo vprašanje je vezano na njegov volanski drog, okrog njega se plete mnogo mitov in legend. Ampak vprašajmo se, zakaj je bilo sploh potrebno stanjšati volanski drog Ayrtona Senne. Namreč meni je jasno, kot verjetno vsakemu navdušencu, da pred začetkom sezone pri ekipah naredijo statične meritve za položaj voznika za volanom. Takrat, ko pomirijo sedeže, še popravijo kako malenkost in tudi takrat pogledajo, kakšna je lega za volanom. In ukolikor bi Ayrton Senna že takrat zadev s členki ob notranji del šasije, bi to javil in pri Williamsu bi imeli izjemno dosti časa, da bi to odpravili na malce boljši način, kot so to naredili v sezoni 1994 med eno in drugo dirko. Sam Adrian Newey v svoji knjigi How to Build a Car prizna, da je naredil veliko napako, ker se ni pozanimal, kako so to rešili. Po lastnih besedah je samo zaukazal svojim podrejenim, naj zmanjšajo primer volanskega droga za 4 mm in tako znižajo položaj volana za 2 mm. Praktično s tem, ko so zmanjšali primer tega droga, je volan padel za 2 mm navzdol, praktično v tistem zgornjem vpetju. Nič kaj takega, a rešitev je na meji kriminalnega dejanja. To se strinjamo, mislim, vsi in tudi Adrian Newey z nami. A zakaj se je Ayrton Senna začel pritoževati nad tem sredi sezone in ne že na začetku? Mogoče zato, ker ti poskusil je bolid v statični obliki, to se pravi, sedel je za volanom, brez da bi se vozil po progi, ampak šele na dirkah je videl, da so bili tresljaji na volan taki, da je s členki zadeval ob šasijo. In seveda sedaj se pojavlja drugo vprašanje, zakaj se je volan tresel? In da se je volan tresel, vemo, smo videli na posnetkih. Mogoče ni bil problem v tistem varu, v kateri je tretjino popustil in tukaj ni dvoma, ampak v neki aerodinamični hibi samega bolida. Namreč zavedati se moramo, da po sezoni 1993 je bilo prepovedano aktivno vzmetenje in še marsikaj drugega vezanega na elektroniko. In v letu 1994 so vse ekipe imele tako imenovano klasično pasivno vzmetenje. In po samem priznanju Adriana Neweya so premalo pozornosti dali višini bolida nad tlemi. In prav tu prizna, da F2V16 je imel hibo, kajti bočne strukture in začetek ravnega dna naj bi bile preblizu prednjemu kolesu. In prednje kolo naj bi ustvarilo vrtinec, katera je prekinilo tisti zračni tok, kateri je šel pod dnom in tako zmotil talni efekt ter učinkovitost difuzorja na zadnjem delu. To se pravi, prevedeno v enostavni jezik, bolid sredi ovinka je lahko totalno zgubil oprijem.
Da se je kaj takega lahko zgodilo v Formuli 1 leta 1994, smo praktično videli prav tako v Imoli pri Rubensu Barrichellu. Da je sredi ovinka praktično izgubil oprijem, poneslo ga je na robnik in ta robnik je postal neke vrste skakalnica, ko je poletel in končal v zidu. Na srečo zanj se ni zgodilo nič kaj tragičnega, bil je poškodovan, a odnesel sorazmerno poceni iz tega trka. Druga točka, na kateri se mnogi, ustavljajo, je ta, da Ayrton Senna je nadaljeval kljub temu, da je imel poškodovan volanski drog. Tu se z večino ne strinjam, kajti volanski drog ali deluje ali ne deluje. Neke vmesne faze ne vidim in tu je treba razumeti, da Ayrtona Senno spoštujem in mislim, da je bil bistveno bolj previden in bolj izkušen kot Ronald Ratzenberger. Pri njemu se je zgodilo nekaj drugega, on se je moral kvalificirati, zadnja dva sta odpadla v tisti sezoni in praktično v svojem predzadnjem poskusu je šel s proge. Tam je poškodoval prednji profil in v svojem zadnjem poskusu zaradi vibracij, katere so, normalne pri bolidu Formula 1, mu je del prednjega profila odlomilo. Ta je šel pod bolid in podobno kot Barrichellu, ta profil nekako izstrelil njegovega Simteka v zrak. In seveda za posledicami tega trka je Ronald Ratzenberger umrl, a sam si ne predstavljam, da bi Ayrton Senna bil tako nespreten, da bi tako izzival usodo kot Ronald Ratzenberger. Izkušnje so bile različne, Ayrton Senna ni imel nikomur nič dokazovati, zato to teorijo praktično bi sam zavrgel. A še zmeraj nisem razložil, zakaj je bilo potrebno, da se je njegov volan tako tresel. Kot sem povedal, na F2.16 je bilo izjemno pomembno, da tisti prednji rob ravnega dna je bil na konstantni razdalji od asfaltne podlage. Kako se to da popraviti z izjemno trdo vzmetjo? Izjemno trda vzmet pomeni, da bo ta razdalja kar se da konstantna, da se ne bo znižala in tako prekinila tistega zračnega toku. Trda vzmet pomeni, da se bodo vibracije prednjih koles prenašale na volan sorazmerno močno. Kajti, če pogledamo te posnetke Kekija Rosberga v McLarenu MP4/2 iz leta 1986, izbral sem ga, ker se bolj nazorno vidi, si lahko predstavljamo, da vsak trsljaj prednjega kolesa se v zmanjšani meri prenese skozi volanski drog preko krmilne letve tudi na volan. In če smo videli že tisto zmanjšani primer za 4 mm, nam je lahko jasno, zakaj se je tudi volan Ayrtona Senne tako tresel in zakaj sam se nad tem ni pritoževal, kajti tisti tresljaji so bili pričakovani. In sedaj mnogi izmed vas boste rekli, videli smo posnetke na kvalifikacijskem krogu, se je tresel manj. A na kvalifikacijskem krogu A je imel prazen rezervoar, to se pravi bistveno lažji bolid, in B lahko je imel mehkejšo vzmet. Zakaj? Kajti z nižjo težo ni bilo potrebno imeti tako trde vzmeti. Moja špekulacija. A da je bilo nekaj narobe v aerodinamičnem smislu z Williamsom F2.16, nam pove njegov naslednik, F2.16b. Namreč na veliki nagradi Nemčije smo videli totalno nov bolid ekipe Williams, z razlikami, katere nam razložijo prav to, kar sem govoril malce prej. Namreč viri navajajo, da je imel daljšo medosno razdaljo, čeprav sam nisem dobil točne številke, za koliko je bila daljša, da je imel aerodinamične popravke tako na prednjem kot na zadnjem delu, govorimo o aerodinamičnih profilih, a kar je bolj vidno, imel je velike bočne usmernike. In o bočnih usmernikih sem že govoril v drugem prispevku, kogar zanima, naj si tisto pogleda. No, prav tej bočni usmerniki v svoji primarni funkciji ločijo tisti umazan zračni tok, vrtinčen zračni tok za prednjih, ki jih generira prednje kolo in ga odmaknejo od tistega dela ravnega dna, kateri praktično generira večino talnega efekta. In če so to popravili na veliki nagradi Nemčije, smo videli, da od takrat naprej je Williams začel zmagovati kot za šalo.
Edina zmaga, ki jo je dosegel Damon Hill prej na veliki nagradi Španije, pravzaprav zaradi okvare na menjalniku Michaela Schumacherja in mislim, da se tu vsi strinjamo. In seveda, sedaj ostaja odprti dvom, kaj se je zgodilo praktično na tamburelu Ayrtonu Senni. Konec koncev ni važno, mu je popustil volanski drog, je izgubil oprijem, podobno kot Barrichello, je imel predrto pnevmatiko, katere se ni zavedal. Problem je v tem, da F2V16, katerega je imel na razpolago, je imel veliko aerodinamično hibo. In praktično, če damo vse to na skupni imenovalec, lahko je prišel v situacijo, katere sam z svojim izjemnim talentom ni bil sposoben kontrolirati. Prišel je nad tisto, kar bi lahko sam rešil in posledice smo videli, kakšne so bile. In tudi smrt Ayrtona Senne je za pripisati pravzaprav spletu nesrečnih okoliščin. Namreč obesa, katerega je zadela v glavo, je zadela čelado praktično v najmanj trdni točki. Ukolikor bi šla centimeter više, centimeter nižje, se ne bi zgodilo nič kaj takega. In Ayrton bi bil še mnogo let med nami, verjetno še danes. Treba je pa še razjasniti eno vprašanje, katero je tudi zanimivo. In tu gre seveda za mojo špekulacijo. Zakaj so pri Williamsu in Renaultu skrili določene podatke, kar se tudi mnogokrat govori? No, spomnimo se tiste nesreče JJ leta na začetku dirke v veliki nagradi San Marina leta 1994. So imeli tudi pri Williamsu kak skrivni elektronski sistem, katerega niso hoteli, da ga FIA vidi. Verjetno, kajti pri Benettonu so imeli o tem, imamo dokaze. In pravzaprav to bi bil lahko razlog, zakaj določenih podatkov nimamo. Vseeno, še ogromno vprašanj si moramo postaviti in morda nekdan bomo dobili odgovore. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.